Slovenska skupina starejših se je pripravila tako, da je v prvi vrsti želela obeležiti 5. obletnico organizacije oziroma skupine ADA, ki je v Sloveniji. Kot prvo smo obiskali hišo sadeži družbe v Murski Soboti. Organizacijo je prevzela skupina mladih zagovornikov starejših in moram reči, da smo se odlično imeli v Murski Soboti v tem medgeneracijskem centru. To je hiša, kjer sodelujejo mladi s starejšimi, pripravljajo delavnice. Na koncu smo pregledali naše delo v preteklosti in načrte za prihodnje. Na kakšen način bi skupina dosegla večje rezultate, na kakšen način bi vzpostavili to solidarnost med starejšimi. To je bil naš osnovni program za prihodna leta. Naša želja je, oziroma naš program je tudi, da bi v prihodnjih letih na dan, ko starejši praznujejo svoj dan, to je 1. oktober, bili bolj vključeni, bolj sodelovali in upam, da nam bo to uspelo. V Sloveniji je zelo že znan festival za tretje življenjsko obdobje. Letos smo ga imeli v Ljubljani, potekal je 3 dni. Na tem festivalu je sodelovala tudi naša skupina, predvsem z željo, da starejšim ljudem in tudi mladim, ki so prihajali na ta festival, predstavi ta problem, ki se pojavlja v Evropi zaradi staranja prebivalstva, da bo nujno in da je potrebno, da mladi sodelujejo s starejšimi in obratno. Starejši so spregovorili o pokojninski zakonodaji, ki si je ravno letos v Sloveniji, ki smo jo ravno letos hoteli v Sloveniji spreminjati. Spregovorili so o varovanih stanovanjih, o problemih s preživljanjem v primeru, da so pokojnine majhne. Na festivalu smo tudi podpisovali peticijo, uspeli smo pridobiti 600 podpisov v želji, da se ta solidarnost s starejšimi razširi tudi v države v razvoju in da na ta način pokažemo, da razmišljamo širše, ne samo lokalno ali samo evropsko. Peticijo so podpisali tudi politiki, vidni politiki, ne bi jih omenjala. Veseli smo, da so se festivala udeležili in tudi na ta način pokazali svojo solidarnost s problematiko, ki se pojavlja. No, letos oktobra smo imeli predstavniki oziroma upokojenci Slovenije tudi srečanje v Izoli. Na tem srečanju smo se tudi predstavili zagovorniki starejših, predvsem pa smo poslušali zanimivo izkušnjo naših slovenskih upokojencev, ki unikatno, lahko rečem, v Sloveniji organizirajo v okviru Zveze društva upokojencev oziroma vodijo projekt Starejši za starejše. Namen tega projekta je, da starejši pomagajo tistim, ki to pomoč rabijo, ki rabijo druženje, ki so nekje svojo življenjsko pot, ki na svoji življenjski poti ne zmorejo sami živeti. Predstavniki ADE so na tem srečanju posebej poudarili tudi svoje aktivnosti in željo, da je potrebno te aktivnosti, ki jih izvajamo v Sloveniji, širiti, ne samo v Evropi, tudi v ostale države v razvoju, ker le na ta način, da se bo solidarnost starejših za starejše širila, bo tudi slovenski projekt zaživel in živel naprej. No, zadnja aktivnost, ki smo jo letos izvajali, pa je bila tudi udeležba na
študentski areni. Namen tega je bil, da mlade seznanimo z našo organizacijo, z našo aktivnostjo in da jih vključimo v prihodnjih letih, da bo število aktivistov, ki bodo sodelovali v tem projektu, vedno večje. Seznanili smo jih tudi z staranjem populacije v Evropi, staranjem v naši državi in z željo, da se medgeneracijsko sodelovanje širi in da je nujno. Le na ta način bomo zagotavljali kvaliteto življenja starejšim in mladim generacijam. Brez sožitja ne bo šlo. Mladim smo predstavili tudi aktiviste iz držav v razvoju. Njihove življenjske težave, s katerimi se srečujejo, ki so velikokrat težje od naših. Naši mladi si jih niti ne znajo predstavljati, na kakšen način živijo ljudje v državah v razvoju, da pri njih penzija, ki je pri nas samo po sebi umevna, ni državna pravica, ni pridobljena pravica, in smo jih zaprosili, da tudi na ta način s svojimi podpisi, s peticijo pokažejo solidarnost, ki jo čutijo do teh ljudi in želijo, da se pravice starejšim zagotavlja po vsem svetu, ne samo v Evropi, tudi v Afriki, kjer so življenjski pogoji veliko težji kot pri nas. Dragi aktivisti v Keniji, dotaknili ste se me, ko sem gledala vaš spot, posebej gospa Josephina. Želim vam, da v novem letu s svojimi aktivnostmi nadaljujete, da navdušujete svet in okolico, da rabite pomoč, da ni zaman, da solidarnost mora preseči meje, ki jih postavljajo države. Le tako bo svet za vse, še posebej pa za starejše, lepši. Želim vam vse lepo v novem letu in morda kdaj nasvidanje.